Na letošnjem 28. Vurberku se bo za zmaje potegovalo 14 odličnih ansamblov. Ne le, da so dobri pevci in pevke ter glasbeniki in glasbenice, krasijo jih tudi humor, dobra volja in veselje. Veseli Savinjčani, a ste vi vedno veseli? Ja, a ne vidiš, vedno nasmejani. Sicer veseli fantje priznajo, da jim vprašanja niso vedno po godu. Tokrat pa... A je bilo v redu vprašanje? Vrhunsko vprašanje. Velikokrat nam ansambli zaupajo stvari, ki jih niso še nikomur. In največkrat se z njimi zelo zabavamo. Kot vidite, vzdušje je pač fenomenalno. Vzdušje med takimi fejst pobi in fejst deklinami sploh ne more biti drugačno. Krimski lisjaki recimo pred nastopom čakajo v tišini in videti je kot, da meditirajo. Ne, mi se moramo skrivati, zato smo tudi lisjaki. A tako je, ok, pošteno. No, tega starega in lepega festivala se veselijo že skoraj stalni gostje Tik Tak. Tik Tak, Tik Tak, odštevamo do Vurberka, ne? Ja, jaz upam, da ja. Posebej zanj so dali delati otroške, personalizirane majčke v modri barvi. Si rekel prej, otroške majčke, torej zame ni nobene? Ja, jaz mislim, da bi bila kakšna tista velika otroška tudi tebi prav. Super. Ansambel Razplet smo videli le na predizboru v Podnanosu. Na Vurberk se žal niso uvrstili. Imajo pa zelo dobro energijo in videti jih je povsod. Ansambel Razplet, zdaj gledam vas tukaj, gledam vas v živo. Ja, sam vi ste tle okoli, ali kako? Ja, veš da, lej. Nas je 4 smo, ampak zgleda kot 12. Saj ne vem, če je vedno to dobro. Lej, kako se vzame, ne? Točno tako. Nekako potihem so upali, da bodo prilezli do Vurberka in odnesli kakšnega zmaja. To bi bilo lepo. Pa ne bi rekli ne, zakaj pa vi? Zanj pa se bodo 21. junija potegovali ansambel Hram, ki si zaslužijo posebno pozornost, saj je eden od njih prišel na odr z berglami. Moj prijateljce Jožica Svete je rekla, pa se ne poje z nogo, ko sem si jo zvil. Prav nič jih ne ustavi. 21. upam, da bom že brez, da bom tako kot Ilka Štuhelj, samo da bom skočil v publiko. Nekateri so pred kamero še malce sramežljivi in treba jim je malček pomagati, da se sprostijo. Kole, malo se stisnemo, ja, se imamo radi. Itak. In radi imamo smeh in zabavo. Zagotovo bo tega na pretek na letošnjem 28. festivalu narodno-zabavne glasbe na Vurberku. Zato bosta poskrbela seveda tudi voditelja. Kako mi je rekla, da sem debel? Ta dva sta poročena, že ne 20, ampak je ni 40 let. Vabljeni na zabavni, narodno-zabavni festival Vurberk. 21. junija zvečer. Se vidimo!